Йоу-йоу! No Farmer я на сцені. Кот Віте! І граємо Farming Simulator 25. І на тій ігрці бомо зачели серію. Торей, серію відеопоснятку. Веч відеопоснятку було. У тій ігрці си кмет, кметуєш, обделуєш поля, скрбиш за живалі, предсім, шанце. Тер тут остале, тер маш велик тракторів і разних возил, тер делаш разне створі, тут продукція мисля. No, in lahko bi začel normalno serijo, ampak zaradi tega, ker jaz imam pojma o farmingu in ker bi rad, da je to ekstra težko, bomo začel serijo, v kateri probamo priti od nič evrov pa do miliona. To bo zanimivo. Torej začel bom dobesedno brez vsega, brez kmetije, brez česar koli, 0-0-0. In serija se bo končala, ko bomo mi imeli milijon evrov na bančnem računu, ko bomo imeli mi kmetijo, vsaj kakšen traktor, nam bomo sad denar nabirali, to bilo brez veze, in ko ne bomo imeli neč kredita. Ker vmes med serijo bomo imeli tudi kredit, da si lahko še en traktor prvošimo, pa kaj začnemo delati. Jaz pravim, da kar začnemo. Prejem pa je začnem to serijo. Če ste navdušeni, stisnite like. Če ste pa novi na kanalu, se podajte naročiti. Probamo prijeti do 9000 do konca leta. Mogoče so 10, ker pri 10 skočim s padalom. In pogledajte si najjači merch na tem svetu na brskuad.si. brskuad.si. Ja, si. Ne vem, bo na ekranu in link je tudi spodaj v opisu. Zdaj pa kar začnimo. Ok, preset bo bil, I guess, start from scratch. Start money, aha, 100,000 je minimalno. Ok, pa bomo pa naredili tako. Start money bo bil 100,000, start loan bo bil 100,000 in bom v bistvu sam takoj odplačil loan in bom imel nič evrov. Jaz mislim, da je to kar fair. Economic difficulty, ja, dajmo na hard, zakaj pa ne. Start farm, ne, guided tour, ne rabimo mi tour, vse sem sprotne učil. Zdaj pa, kjero mapo bi vzeli? Imamo Riverbend Springs, imamo Hutan Pantai, pa Zilonko. Zdaj vem, da Jerry igra Hutan Pantai, pa mislim, da Germa bo tudi to igral, tako da mi bomo igrali Riverbend Springs. Torej, me bomo rekel. To bi znalo biti zanimivo, tako da dajmo kar kretat. Imamo tudi McDonald's pack, dajmo startat. O, zberemo lahko karaktere, superca. Eno star sem še hotel reči. Zdaj, rekel sem že, da jaz ne znam farminga, ampak če tudi vi ne vete, kako se igra farming, sem osprotne učil, ne sem na seriji, ampak tudi na streamih, ki bojo bili predvidoma čez vikend, v jutrnih urah, ker popolno imam jaz tekme košarke. Tako da, če nočete zamuditi streama, stisnite spodaj tudi zvončka in vas bo obvestil, kdaj bo bil stream naložen ali pa premiera podana. Zdaj si pravim mi ustvar karakterja. Tela se bom imel, ja. Bradico bi mu dal brado. A to smo moja brada, to sem skoraj da ne vidi brade. To je tako, kot je moja brada zdaj. Dajmo ga obleč. Ok, note za sebe, pol daj merch not. Daj pišance not, I guess. Dajmo se obleč v... Koga se oblečemo? Dajmo se obleč v... Cowboya. Je to cowboy? I guess, da je to cowboy. Ma ja, zaenkrat bo to kar v redu. Se mu zbrom na tikače, ampak vem, da bo te jezni, tako da dajmo mu... kar pustiti tele škorne. Klobuk bo imel tale kaubojski, mi je bilo všeč. Ma ja, veš, da mora imeti rokavice. Pa smo ready, da začnemo. In smo na kmetiji. Zdaj pa sam, da jaz preveram, najprej se ramo zbiti tega denarja, ker ne smemo imeti mi denarja. Tako da gremo, aha ne, čak, to so nastavitve. Aha, finance, ok. In odplačimo kredit, da prijemo na nič evrov. Ok, nič imamo vozil, nijemo ni česar. Kako bomo mi zaslužili dolar? Oh, zaslužili bomo dolar verjetno prek kontraktov, ja. Ben Huing, David Huing. Sem jaz pa nisem zbral azijske mape. Može so pa vse azijske mape. A veš kaj? Kaj rabim jaz kaj narest? Tale farmland za 8 jurjev, za 8 jurjev, če akceptam kontrakt, rabimo sam kamne pobrati. Ne na polju, ki je velik 4 hektare. To ne more biti težko, pa 8 jurjev bomo dobili. In vada bomo boverali item set, on se bo stali jurja, sprav bomo dobili 7 jurjev. V bistvu ne 8 jurjev približno van. Kar je še vedno v redu, tako da dajmo borov items. Ok, to bo me bo čakati pri shopu, super c. Pa najdemo polje 88, pa kar začnimo, ker neč od tega ni naše. To ni naša stavba, to ni naša ladija. To ni naš hlev. In to ni naš čovan. In ta stožec tudi ni naš. Tako da mi moramo dejansko se potruditi in narediti, kar bo treba. Wait, a je to moja farma? A ni tako, da jaz nimam farme v tej igri. Aha, to je za spanje. Dobar dan, gospod. Torej, ti sam sediš kle. Aha, start conversation, bro. What's up, kiddo?
What's up, Walter? A ti lahko pomagam s čim? Right now there's nothing to do. Maybe check with your neighbors. Ok, gospod, bom preveril z sosedi. Hvala lepa za pogovor. In ta ladica tudi ni moja. Ja, najbolj, da jaz ugotovim, kje je trgovina tukaj. Trgovina pa je, se pravi... Ok, mi ramo obdelati polje 88, kaj je deso, levo spodi. Trgovina je pa v središču mesta. Lobby se teleporteril, tja mislim, da to deluje. Ampak, kar mi jaz veliko raje naredil, gremo se sprehoditi, da še malo spoznamo mesto. Oh! Third person mile, let's go! To, evo, dejmo se mi sprehoditi do mesta. Ampak kaj, s tem kontraktom bomo dobili še tako 10 oziroma 8 jurjev. To nam bo pomagati, da lahko čim prej nabavimo, ne vem, kakšno žago, pa gremo žagati les ali pa kaj. V glavnem se bomo sproti naučili, danes nas pa čaka ta kontrakt. A grem jaz v ta pravo smer? Ne, ne grem. Dobar dan. Okej, očitno kle imel sen, če te povozijo. Cool. Kle da bomo mogli, bomo kar ob železnici laufali. Vsej vlak ne se more povoziti. Ali? Dobar dan, gospod. Wow, jaz kar preskočim avto. Call me, I show speed. Timescale dajmo na krat 2 samo za enkrat. Dodamo ime seriji od nič do milijona. Ok, rabil sem iti popraviti nastavitve, zato ker sem videl v posnetku, da je začel štekati. Tako da upajmo, da bo zdaj boljši. Imamo tudi novo grafično nabavim, ker imam malo starejšo grafično, kaj kot recommended. Tako da, ja, imamo bom novo grafično nabavo, da bo boljši delal. Zakaj smo zdaj pri farmi, če sem shranil, ker smo bili pri železnici? Danes je vas prosil, da malo potrpite, če bo štekal. Zaradi tega, ker ne moramo dač narediti prihodnič, pa upam, da bo že boljši, ko bo imel že to drugo grafično. Je pa tudi problem, ker prvič loada mapo, tako da zaradi tega bi tudi znal, da malo šteka. Se bomo pa zaenkrat izogibali third person view-a, torej umnega ogleda, ko naš striček laufa okoli, ker mislim, da tudi to igri daje malo problemov. Kaj pa to? Ladica? Kdo pušča te ladice naokoli? Jaz bi drugače ful skočil v to reko. Sam verjetno je mrzla. A ne, avgusta smo. V igri smo avgusta, tako da to je v redu. Medtem, ka dejansko je zdaj november. In je dal sem mraz v zuni. In da vam ne bom mraz, imamo mi na brzkot.si pulovere. In pa tele fajne kapce. Zimske kapce s cofkom. Fajn se raztegnejo se za vsako glavo. Pa, ja, gor piše. Samo. Gor piše tamli. Ne more si da zdaj gor, ko imam slušalke. Ama gor, ko krivite, piše tamli. Ful so tople kapce in res amazing. Tako da pejte si jih iskat na brzkot.si. Link tudi spodi v opisu. Kjer od teh? Tesla je v igri? Oh. Presežem, da je to zgledal, ko gre Tesla 3. Ampak ne, je samo škoda. Kakšna škoda? Mislim, da pa je tole naša trgovina. In če gremo mi naokol, bomo dobili traktor, ki smo ga najeli. A je to dnevni najem, rabim jaz vse v enem dnevu dokončati? Upam, da ne. Kaj je to za en traktor? John Deere 6R. Ta je za drobljenje kamnov. Medtem, kaj to je pa prikolce za not metanje, ali... Ne vem, se bomo sproti naučili. To je Elho Scorpio 550. In če gremo mi v naš traktor. John Deere, 6R, 145. Traktori so ful glasni v tej igri. Holy. Tečemo in gremo zdaj na polje. 88, kaj klele spodi. Kupim ga lo za 400 jurjev. No, jaz imam 400 jurjev. Še eno pravilo dan seriji. Poleg kmetije rabo imeti vsaj eno polje. Ok, če grem jaz tukaj levo in nadaljujem sam naravnost dol po tej poti, oziroma naravnost ob reki, bi mogel prijeti do polja 88. In ta traktor gre krok 50 na uro, to je pa v redu. Na desnej strani mi tudi kaže, koliko kamnov smo že pobrali in pobrali smo jih točno nič, to, kako imamo evro. O, pa sve smo že skoraj tam, to je pa mehna mapa. Ok, zdaj gremo pa tukaj levo. Malo bomo po levem pasu pela, sve nije benga avta tam. In polje, na katero bomo rabili pobrati kamne, je točno za tole goša. In lahko bi šli po cesti. Ampak jaz mislim, da ta traktor zmore tudi v klanc. In seveda, da gre, lej to. 10 na uro se pela v klanc, pa to je noro. Kjer jak traktor imamo mi? 5 na uro gre v klanc. Pa ti si, janar. Pa itak ni moj traktor je za najem, tako da. Jaz rabim to polje pobrati. S tem tamalim... Ojej.
O ne, no. Ja sam sam vidu 8 jure, ja sam rekao, ja, spremam. Ojoj. Demora, spred tole. Uklopmo. I začnimo. Svi bi aktiviruo AI worker, ja, ampak nimam dnare da mi plaću. Kar pomeni naravno mjesto se sam narest. Ne, no. Joku bom. Ja. Znači, najbolj da začnemo. O, leke se poznaju sa Digum, koliko jako. A vi vidite kakšno polje ramlja su brat. Če uberam to polje. Se morate vsi, kaj zdaj gledate. U sedme kje gledate? U sedme kako gledate? Vsi se morate zdaj naročit. Vsi. Vsi, kaj še niste naročeni, se morate nujno naročit. Ker bo to trajalo dolg časa. Ampak dobili bomo 8 jurjev. Tako da... Znači, živite u timelapse oziroma po hitrenem posnetku, kako jaz pobiram kamnesto napravo. No, dobra stvar je da nam vsaj na roke tega ni treba delati, ker to bi trajalo celo večnost. Obrali smo že za 100 litrov kamnov. In jaz bom to vmes rabo verjetno spraznat. Začnimo timelapse. Nice. En mod bomo še naložil. Cool. In kaj sem jaz naložil? Jaz sem naložil en full fine mod, oziroma dva full fine moda. En izmed njih je... No, da lahko poberem traktor. In drug izmed njih... da lahko skrijem HUD. Da bojo bili timelapsi res toliko dobri, kakor mora biti. Pa začnimo... Timelapse. Okej, nabrali smo že 2000 litrov kamnov, kukaj vidite desno zgori smo sam 30% konc. Jaz gledam zdaj puno pri kolco do trgovine, zato da bomo lahko mi celo polje obrali. Drugačen gre ful dober, ful boljš, kukaj sem mislil, da nam bo šlo. Mislim, smo 30% konc, pa naredili smo kaj dva kroga pa pol. No in zakaj bi iskal cesto, če gremo lo? Seveda, čez gost. Okej, mogoče zato, ker se lahko zabije še drvo. Cool. In smo pri trgovini. In poberemo tale priključek, oziroma prikolco. In gremo nazaj do polja. Dajmo, potegam gor traktor. O ne. Dobar, tudi spele na klancu, pa ta naš traktor je super, co. Tale John Deere 6R je pa super traktor je ga. Okej, kar sem ugotovil iz mojega raziskovanja. Ram mi tjale, kjer sem označil, do cement factorya in tam prodati te kamne. Zdaj ne bo veliko naredno, ampak vsaj tak bomo odnesel, da jih spraznimo, ker jih ne znam, oziroma se jih ne da spraznim, mislim, v prikolico. A pa se jih da, pa jaz ne vem kako. Tako da bomo se prali teh 800 metrov, odložil tam in pol šli naprej, pucati to polje. Evo la, in mi smo pri cement factorju, se pravi, zdaj če jaz skleno odprobam backat up. Ne, to ne vdelal, okej. To bo je ga zdelal. Ne bo delal? Ali bo sam zdraven stresal? To dela? In dobili smo 100 evrov, jej! Naših prvih 100 evrov. Zdaj pa rabimo še to polje uničat. Oziroma, rabimo zdaj polje do konca spraznat kamenja. Tako da gremo nazaj tja in nadaljujemo timelapse. Rock on, smo dobili achievement, hell yeah, rock on. Oh, po nesreč sem AI-a vklopil. Sam res? Hej. Zdaj, ko imam pa jaz AI worker, ja? Koliko 7 evra že pobral? Ne, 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 AI worker pa mi ne bomo imeli, na. AI worker pa mi ne bomo imeli, ker pobere preveč denarja. 7 evrov mi je pobral. Od mojih 100 zasluženih. Koliko je denarja? Presneti AI, sam moj denar bi imel.
Imamo še 3%, da zaključimo. V njih 3% kamna pač ne bom pelil, ker se mi ne da za vne ekstra 3 ure. Lej, to kako mela kamne. O, lej, Klo, dejansko gledaš. O, kako bolano. Kako bolano, lej, Klo, dejansko gledaš, tako je not. Nice. To mi je pa ful všeč. Bomo gledali še tole riž do konca naredim in smo v redu. Zakaj je Mike dol padel? Ej, dobili smo achievement. Help me to help you. I love helping to help. Znači, pa vam lahko to kar klaj postimo na tem polju. Ker kar bomo zdaj naredili, acceptal, oziroma končali bomo naš kontrakt. Complete, collect in misija je bila narejena. Trenutno nimamo benih kontraktov in imamo 8000 evrov. To mislim, da je kar uspeh, no. Nabrali smo 8000 evrov, kaj drugega pa rabimo za prvo epizodo. Pobirali smo kamne, ja, trajale velik časa, ja, polje smo predelali tako, kaj se zagre, ampak dobili smo 8000 evrov, še 400 dodatnega profita, v bistvu, kaj smo kamne pelali, tako da upam, da ste uživali v tej epizodi. Če ste, stisnite like, naročite se, pojdite si pogled merch na brskot.si, brskuad.si in mi se vidimo v naslednji epizodi Farming Simulator 25. V naši seriji od nič do milijona. Adios.